Lucice svoje vodi, on dobar je pastir, izbira ih pri sebi, u naročje dvigne ih, u naročje dvigne ih, usmiljeno ih sprejme, svoje srci, slabotni mu se proži on roki, slabotni mu se, slabotni mu se proži k njemu si, ki ste utrujeni, li k njemu si, ki žalost vas obdaja, on sladek obdeli. Glejte križ njegov, naj on vas uči, ki je ponižen in krotak, tam najdete mir, svoj srčni mir, svoj srčni mir.